Zdravo, sem Marko Gobec, v klubu delujem že šesto sezono. Pretekle tri sezone sem deloval kot trener v 15, v zadnji sezoni smo s to selekcijo osvojili državni naslov. Z novo sezono mi je bila zaupana selekcija v 17 in v tem trenutku bi se zahvalil vodi Luka to, da mi je zaupal to pomembno vlogo v klubu. Pretekli teden nismo odigrali prvenstvene tekme in smo tako izkoristili priložnost in odigrali prijateljsko tekmo z nekaj šampionov. V te tekmi smo imeli dosti dobrih stvari, bilo je pa tudi nekaj pomanjkljivosti, ki smo jih skozi teden poskušali odpravljati. V ponedeljek nas je čaka nova prvenstvena tekma v Novi Gorici. Fantje so preko tedna zelo dobro in zavzeto trenirali. Do tekme nas čaka še dva oziroma tri dni. Poskušali bomo še te malenkosti odpraviti in biti maksimalno pripravljeni za tretjo kolo, ki nas čaka v Novi Gorici. Fantje oziroma celo strokovno vodstvo bo vse naredilo za to, da osvojimo tri točke.